Tukaj Sabina in ali veste, da v Sloveniji na leto kupimo kar 15 milijonov parafinskih sveč in kar 2/3 teh sveč po 1. novembru zavržemo. Da bo manj odpadkov, predlagam nekaj idej, kako lahko poskrbimo, da bo bolje za okolje. Pa začnimo! Da bo manj odpadkov na grobovih, lahko napišemo pismo. Sliši se nenavadno, a naše misli, naše spomine lahko zapišemo v pismo, ki ga nato pustimo na grobu. In tako bomo poskrbeli, da bo manj odpadkov, hkrati pa se bomo spominjali naše ljubljene osebe. Za bolj cvetlično obarvano idejo predlagam cvetje. Lahko je to cvetje, ki smo ga nabrali sami ali smo ga kupili, ali pripravimo ali kupimo cvetje, ki je v posodi. To cvetje bo zdržalo še dlje časa. In na vse zadnje, cvetje, ko odcveti oziroma ni več primerno, da ga imamo na grobu, lahko zavržemo na kompost oziroma med organske odpadke. Kaj pa vi radi ustvarjate? Potem predlagam, da poiščete nek raven kamen nekje v naravi, kamorkoli boste šli, ga sigurno najdete kje na sprehodu, ga dobro umijete in nato porišete ali poslikate s čopiči. Uporabite lahko različne barve, sama pa najraje uporabljam akrilne barve. To so moje 3 najljubše ideje za popestritev groba. Imate tudi vi kakšno idejo, kako lahko poskrbimo, da bo čim manj odpadkov po 1. novembru? Zapišite jo spodaj, mi pa se spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!